Dobar dan usem. Govorimo o vektorih. U fiziki nas večkrat zanima ne le velikost ene fizikalne količine, ampak tudi njena smer in njena usmerjenost. Katera je razlika med smerjo in usmerjenostjo? Smer je tisto, nam jo določa ena premica. Premica določa smer. Ena puščica na premici, ta določa eno usmerjenost. Ta je ena usmerjenost, nasprotna usmerjenost pa je ta. Torej, vektor je to, kar ima velikost, smer in usmerjenost kot glavne značilnosti. Tisto, kar ni vektor, je skalar. Skalar ima samo velikost, tisto, na katero smo navajeni. Imamo vektorje in skalarje. Dober primer vektorske količine je sila. Ker večkrat za silo nas ne zanima samo, koliko je velika, ampak tudi, v katero smer deluje in s katero usmerjenostjo. Večkrat vektorje pišemo tako, z eno puščico gor ali pa damo gor eno črto, je več pisav. Torej, isto količino lahko tudi mislimo kot skalar. Recimo, dober primer je hitrost. Hitrost lahko tudi mislimo kot vektor. Vektor hitrosti, ker ima eno smer. Ampak, če nas zanima samo velikost, kot se večkrat zgodi, jo upoštevamo kot skalar. Je odvisno, kaj proučujemo v tistem trenutku. Vzamemo torej lahko hitrost kot skalar. Obratno pa so nekatere količine, ki bodo zmeraj samo skalari. Naprimer, masa ne more imeti ene smeri. Ali pa tudi energija bo zmeraj en skalar. Sedaj poglejmo nekatere operacije. Torej, kot prvo, produkt vektorja s skalarjem. Torej, če mi imamo en vektor A, ga lahko naredimo 2 krat vektor A. Torej, bomo dobili en drugi vektor, ki ima enako smer, enako usmerjenost, ampak dvojno dolžino. Dolžina puščice nam da velikost vektorja, jasno. Torej, tukaj imamo vektor 2a, ima dvojno dolžino. Dolžina lahko rečemo, torej, velikost večkrat kličemo tudi modul ali jakost, odvisno od konteksta. Sem to reč. Torej, če imamo 2 krat a, ta velikost je dvojna. Če množimo z enim skalarjem, ki je manjši od ena, torej ena polovica, bomo dobili vektor, ki je krajši. Če pomnožimo z nekim negativnim skalarjem, se nam bo obrnila usmerjenost. Če mi hočemo zračunati vektor minus 2a, tukaj kot velikost ostane isti, ampak usmerjenost je ta. Lahko bi ga postavil tudi tukaj. Vektorje lahko brez problema vzporedno premikamo. Sedaj mi lahko tudi napravimo operacijo vsoto vektorjev, da vektorje med sabo seštevamo. To ni navadna vsota, ampak upošteva tudi njihovo smer in usmerjenost, jasno. Če mi imamo dva vektorja tako, torej njihova vsota ne bo odvisna samo od te velikosti, ampak tudi kako so postavljeni, tudi kateri je kot med njima. Recimo, ta je vektor A in ta je vektor B. Njuna vsota se dobi enostavno s pravilom paralelograma. Torej, naredimo paralelogram in dobimo tale vektor. Tale vektor je prav vektorska vsota tistih dveh, a plus b. Torej, kot vidite, ima svojo velikost, svojo smer in usmerjenost. Sedaj, zakaj se dela prav tako s pravilom paralelograma? Zelo enostavno. Mi lahko mislimo, da uvedemo en sistem,
koordinatni sistem x, y. Ja, in usamemo konvencijo, da vsi vektori začnejo, imajo svoj začetek v izhodišču. Saj vektori lahko usporedno premikamo, kot sem rekel. Torej, vzamemo to konvencijo, vsi vektori začnejo v izhodišču in tukaj, kjer konča puščica, imamo eno točko. Ta točka ima dve koordinati v koordinatnem sistemu. In torej, tisti dve koordinati nam določata vektor. Isto tukaj, ta vektor konča v tej točki, ta točka ima dve koordinati. Isto tudi ta vektor vsote. In, če vi narišete, boste opazili to, da koordinata x, ta koordinata x plus ta koordinata x nam da koordinato x od vsote. Isto za koordinata y. Ta koordinata y plus ta koordinata y nam da to koordinato y. In torej za to se rabi ta plus. Sedaj, pogledamo še razliko vektorjev. Vektorsko razliko. Torej, čeprav govorimo o eni operaciji med vektori, ima določene značilnosti podobne operaciji med števili. Recimo, ta je vektor A, ta je vektor B in nas zanima vektor A minus vektor B. To lahko napišem kot vektor A plus vektor minus B. In kaj je minus B? Je isti kot vektor B, samo da je menjal usmerjenost. Lahko mislimo to kot skalar minus ena krat vektor B. Torej, vektor minus B bo tako. Bi ga lahko dal tudi gor. In dam tako, da začnejo z iste točke. Ker v vektorje lahko sporedno premikam. Ta je vektor minus B. In kot vidim, tukaj moram napraviti vektorsko vsoto med vektorjem A in vektorjem minus B. Torej, tukaj narišem paralelogram. Ja, in torej, dizajna vektorsko vsoto, ta je vsota tega in tega vektorja. Samo to lahko usporedno premikam, dam s. In torej, ta je vektor A minus vektor B. Poglejte, torej, enostavno vlečem tako, puščica od A gleda proti s in ta puščica gleda proti s. Če naredimo vektor B minus vektor A, dobimo enako velikost, ampak nasprotno usmerjenost. Ja, tako smo, torej, dobili tudi vektorsko razliko. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala!